Sneguljčica. Nekoč, globoko pozimi, ko so snežinke kot puh naletavale izpod neba, je sedela kraljica pri oknu z lepim okvirom iz črne ebenovine in šivala. In ko je tako šivala in pogledovala na sneg, se je zbodla z iglo v prst in 3 kaplje krvi so kanile na sneg. Bile so videti tako lepo rdeče na belem snegu, da je pomislila, da bi imela otroka belega kot sneg, rdečega kot kri in črnega kot je okenski okvir. Kmalu nato je dobila hčerkico, ki je bila bela kot sneg, rdeča kot kri in črnolasa kot ebenovina. In zato so ji rekli Sneguljčica. In ko se je dete rodilo, je kraljica umrla. Čez leto in dan si je kralj vzel drugo ženo. Bila je zelo lepa ženska, ampak ponosna in prevzetna in ni mogla trpeti, da bi jo katerakoli prekašala v lepoti. Imela je čudežno ogledalo in kadar je stopila preden in se pogledala vanj, je vprašala: Zrcalce, zrcalce na steni, po svetu poglej in povej, katera najlepša v deželi je tej. In ogledalo je odgovorilo: Spoštovana gospa kraljica, v deželi najlepša ste krasotica. Potem je bila zadovoljna, kajti vedela je, da ogledalo vedno govori resnico. Sneguljčica pa je odraščala. Postajala je vse lepša in lepša in ko je bila stara 7 let, je bila lepa kot jasen dan, še veliko lepša od same kraljice. In ko je ta spet enkrat stopila pred ogledalo in vprašala: Zrcalce, zrcalce na steni, po svetu poglej in povej, katera najlepša v deželi je tej, je ogledalo odgovorilo: Lepi ste že, gospa kraljica, ampak Sneguljčica lepša je krasotica. Kraljica se je zdaj zdrznila in kar pozelenela in porumenela od zavisti. Od te ure naprej se ji je v srcih, v prsih kar stisnilo, kadar je zagledala deklico, tako zelo jo je zasovražila. Zavist in ošabnost sta se bohotili v njenem srcu kot plevel in jo glodali noč in dan. Torej je poklicala lovca in mu rekla: Odpelji tega otroka globoko v gozd in nikoli več naj mi ne pride pred oči. Umoriti jo moraš in mi kot dokaz prinesti njena jetra in pljuča. Lovec je ubogal in odpeljal Sneguljčico v gozd. Ko pa je potegnil svoj lovski nož, se je Sneguljčica razjokala in mu rekla: Ljubi lovec, pusti me živeti. Zbežala bom daleč v divji gozd in nikoli več me ne bo domov. Ker je bila tako lepa, se je lovcu zasmilila in rekel je: Le pobegni, otrok nesrečni. Mislil pa si je: Saj bodo kmalu požrle divje zveri. Vendar se mu je kar kamen odvalil od srca, ker mu je ni bilo treba umoriti. In ker je ravno priskakljal mimo mlad srnjak, ga je zaklal. Izrezal mu je pljuča in jetra in jih odnesel kraljici kot dokaz. Kuhar jih je moral nasoliti in pripraviti, hudobnica pa jih je snedla in si mislila, da je jetra in pljuča Sneguljčice. Ubogi otrok je bil sam samcat v velikem gozdu in bilo jo je tako obupno strah, da je strmela v listke na drevju in ni vedela, kaj naj naredi. Potem je stekla. Tekla je po ostrem kamenju in skozi trnje, včasih so ji divje živali skočile čez pot, vendar ji niso nič naredile. Tekla je, dokler so jo nosile noge. Ko pa se je zvečerilo, je zagledala majhno kočico in je vstopila, da bi si odpočila.
V hišici je bilo vse tako majhno, lično in čedno, da se sploh ne da povedati. Tam je stala belo pogrnjena mizica, na njej pa 7 krožničkov, vsak s svojo žličko, pa še 7 nožkov in viličic in 7 kozarčkov. Ob steni je stalo 7 posteljic, druga poleg druge, in pogrnjene so bile snežno belimi rjuhami. Ker je bila Sneguljčica lačna in žejna, je z vsakega krožnička pojedla trohico kruha in zelenjave in popila iz vsakega kozarčka nekaj kapljic vina, ker ni hotela samo enemu vsega pojesti. Ker je bila tako utrujena, je legla, toda nobena posteljica ji ni bila prav. Ena je bila predolga, druga prekratka, dokler končno 7. ni bila prava. Torej je ostala v njej, se priporočila Bogu in zaspala. Ko se je čisto stemnilo, so se vrnili domov gospodarji hišice. In to je bilo 7 palčkov, ki so v gorah kopali in drobili rudo. Prižgali so svojih 7 leščerb in ko je bilo v hišici svetlo, so takoj videli, da je bil med tem nekdo tukaj, kajti ni bilo vse tako v redu, kot so pustili. Prvi je rekel: "Kdo je sedel na mojem stolčku?" Drugi: "Kdo je jedel z mojega krožnička?" Tretji: "Kdo je odlomil moj kruh?" Četrti: "Kdo je pojedel mojo zelenjavo?" Peti: "Kdo je nabadal z mojimi viličkami?" Šesti: "Kdo je rezal z mojim nožkom?" Sedmi: "Kdo je pil iz mojega kozarčka?" Potem se je prvi ozrl naokoli in opazil, da je na njegovi postelji majhna vdolbina, in je vprašal: "Kdo je stopil na mojo posteljico?" Vsi so pritekli in klicali: "Tudi moja je poležana." Ko pa je 7. palček pogledal v svojo posteljico, je zagledal Sneguljčico, ki je tam spala. Poklical je ostale palčke, ki so brž pritekli. Vzklikali so od začudenja, stekli so po svojih 7 lučk in posvetili. Jej, so klicali, kakšen lep otročiček. Močno so se razveselili in niso zbudili Sneguljčice, ampak so pustili, da je spala v posteljici še naprej. 7. palček je spal pri svojih tovariših. Pri vsakem 1 uro pa je minila noč. Ko se je zdanilo, se je Sneguljčica zbudila in se prestrašila, ko je zagledala 7 palčkov. Vendar so bili zelo prijazni in so jo vprašali: "Kako ti je ime?" "Sneguljčica," jim je odgovorila. "A kako si pa prišla v našo hišico?" so palčki spraševali naprej. In potem jim je povedala, kako je njena mačeha naročila, naj jo umorijo. Lovec pa ji je podaril življenje in da je ves dan bežala in končno našla njihovo hišico. Palčki so ji rekli: "Če nam boš gospodinila, kuhala in postiljala, prala in šivala in pletla in držala hišico lepo v redu, potem ostani kar pri nas in ničesar ti ne bo manjkalo." "Od srca rada," je rekla Sneguljčica. In tako je ostala pri njih. Lepo jim je gospodinila, palčki so zjutraj odhajali v goro in iskali rudo in zlato, zvečer pa so se vračali domov in že jih je čakala večerja. Čez dan je bila deklica sama in zato so jo dobri palčki svarili in ji rekli: "Varuj se svoje mačehe. Ta bo kmalu izvedela, da si pri nas, zato ne puščaj nikogar v hišo." Ko je kraljica pojedla Sneguljčičina pljuča in jetra, ni razmišljala o ničemer drugem, kot le o tem, da je spet najlepša. Stopila je pred ogledalo in vprašala: "Zrcalce, zrcalce na steni, po svetu poglej,
in povej, katera najlepša v deželi je tej. In ogledalo je odgovorilo: Lepi ste že, gospa kraljica, toda Sneguljčica pri palčkih za 7. goro najlepša je krasotica. Zdaj se je kraljica silno prestrašila, kajti vedela je, da ogledalo nikoli ne laže. Spoznala je, da jo je lovec prevaral in da Sneguljčica še živi. Mozgala je in mozgala, kako naj jo umori, kajti dokler ne bo spet najlepša v vsej deželi, ji zavist ne bo dala miru. Ko si je končno nekaj izmislila, si je pobarvala obraz in se preoblekla v staro branjevko, da je ni bilo mogoče prepoznati. V tej obleki je šla čez 7 gora k 7 palčkom, potrkala na vrata in zaklicala: Lepa roba naprodaj, kupite, kupite! Sneguljčica je pokukala skozi okno in zaklicala: Dober dan, ljuba žena, kaj pa prodajate? Samo lepo robo, dobro robo, je odgovorila kraljica, in trakove in pasove vseh barv. Izvlekla je enega, ki je bil spleten iz pisane svile. Takole pošteno ženo pa že lahko spustim noter, si je mislila Sneguljčica, odpahnila vrata in si kupila ljubek pas. Otrok, je rekla starka. Kako pa izgledaš? Pridi, jaz te bom lepše prepasala. Sneguljčica ni ničesar posumila. Stopila je pred njo in pustila, da jo je opasala z novim pasom. Toda starka jo je tako hitro ovila in tako zategnila, da je bila Sneguljčica ob sapo in je padla kot mrtva po tleh. Zdaj pa nisi več najlepša, je zavpila hudobna kraljica in odhitela. Proti večeru, nedolgo zatem, se je 7 palčkov vrnilo domov. In silno so se prestrašili, ko so zagledali svojo ljubo Sneguljčico ležati na tleh. In ni se ne zganila, ne premaknila, kot da bi bila mrtva. Dvignili so jo in ko so videli, kako tesno je prepasana, so pas prerezali. Sneguljčica je pričela rahlo dihati in počasi je oživela. Ko so palčki slišali, kaj se je pripetilo, so rekli: Stara branjevka ni bila nihče drug kot hudobna kraljica. Pazi se in nikomur ne odpiraj, kadar nas ni doma. Ko se je hudobnica vrnila domov, je spet stopila pred svoje ogledalo in vprašala: Zrcalce, zrcalce na steni, po svetu poglej in povej, katera najlepša v deželi je tej. In ogledalo je spet odgovorilo: Lepi ste že, gospa kraljica, toda Sneguljčica pri palčkih za 7. goro najlepša je krasotica. Ko je kraljica zdaj to zaslišala, je vsa kri planila v srce. Tako hudo se je prestrašila, kajti zdaj je vedela, da je Sneguljčica oživela. To pot si bom izmislila nekaj takega, da te bo do konca uničilo, si je rekla. In z vso svojo črno umetnostjo in čarovnijo je naredila strupen glavnik. Potem se je spet preoblekla in se spremenila v neko drugo branjevko. Tako je odšla čez 7 gora k 7 palčkom. Potrkala je na vrata in zaklicala: Lepa roba, dobra roba, kupite, kupite! Sneguljčica je pogledala ven in rekla: Kar naprej pojdite, nikomur ne smem odpreti. Pogledaš pa vseeno lahko, je rekla starka. Prijela strupeni glavnik in ga podržala kvišku. In ta je deklici tako ugajal, da se je dala preslepiti. In je odprla vrata. Ko sta se dogovorili za kupčijo, je starka rekla: Zdaj te bom pa lepo počesala.
Uboga Sneguljčica si ni mislila nič drugega in ji ni branila. Toda komaj je branilka zataknila glavniku lase, je strup že deloval in uboga deklica je padla brez zavesti po tleh. Zdaj je pa po tebi, ti čudo lepote, je rekla zlobnica in odšla. K sreči pa se je kmalu zvečerilo in 7 palčkov je prišlo domov. Ko so zagledali Sneguljčico kot mrtvo ležati na tleh, so takoj osumili njeno mačeho. Iskali so in našli strupeni glavnik. Potegnili so ji ga iz las in Sneguljčica se je zavedla in jim povedala, kaj se je zgodilo. Še enkrat so jo posvarili, naj se čuva in nikomur ne odpira vrat. Kraljica pa se je doma spet postavila pred ogledalo in rekla: Zrcalce, zrcalce na steni po svetu poglej in povej, katera najlepša v deželi je tej. In ogledalo je odgovorilo kot prej: Lepi ste že, gospa kraljica. Toda Sneguljčica pri palčkih za 7. goro, najlepša je krasotica. Ko je zaslišala, kaj pravi ogledalo, se je kraljica vsa tresla in drhtela od besa. Smrt Sneguljčici, je zavpila, pa če plačam z lastnim življenjem. Šla je v skrito kamrico, kamor ni smel nihče drug, in zgnetla strupeno, čez vse strupeno jabolko. Na videz je bilo slastno, svetlo in rdeče, da bi kar ugriznil vanj. Toda kdor bi ga pojedel le košček, bi moral umreti. Ko je bilo jabolko gotovo, si je spet pobarvala obraz, se preoblekla v kmetico in odšla čez 7 gora k 7 palčkom. Potrkala je. Sneguljčica je pomolila glavo skozi okno in rekla: Živi duši ne smem odpreti, palčki so mi prepovedali. Meni je prav, je rekla kmetica. Svojih jabolk se bom že znebila. Na, eno ti podarim. Ne, je rekla Sneguljčica. Ničesar ne smem vzeti. Mar se bojiš strupa? Je vprašala starka. Poglej, prerezala bom jabolko na 2 dela. Ti pojej rdečo polovico, jaz bom pa zeleno. Jabolko je bilo namreč tako vešče narejeno, da je bila samo rdeča polovica strupena. Sneguljčico je zaskominalo po lepem jabolku. In ko je videla, kako ga kmetica je, se ni mogla več upirati. Stegnila je roko in vzela strupeno polovico. Komaj je ugriznila vanjo, je padla mrtva po tleh. Kraljica si jo je ogledovala z okrutnimi očmi, se glasno krohotala in rekla: Bela kot sneg, rdeča kot kri in črna kot ebenovina. Zdaj te noben palček ne bo več prebudil. Šla je domov in vprašala ogledalo: Zrcalce, zrcalce na steni, po svetu poglej in povej, katera najlepša v deželi je tej. Tedaj je ogledalo končno odgovorilo: Gospa kraljica, v deželi najlepša ste krasotica. Zdaj se je njeno nevoščljivo srce pomirilo, kolikor se nevoščljivo srce sploh lahko pomiri. Ko so se palčki zvečer vrnili domov, je ležala Sneguljčica na tleh. Niti diha ni bilo iz njenih ust in bila je mrtva. Dvignili so jo in iskali, če bi slučajno našli kaj strupenega. Razvezali so ji pas, prečesali lase, jo izmili z vodo in vinom, pa ni nič pomagalo. Preljubi otrok je bil mrtev in ni se ga dalo oživiti. Položili so jo na mrtvaški oder in vseh 7 palčkov je posedlo okoli nje.
razjokali so se in jo objokovali 3 dni. Potem so jo hoteli pokopati, toda videti je bila tako sveža, kot da je še živa, in še vedno je imela lepa rdeča lička. Saj vendar ne moremo zakopati v črno zemljo, so si rekli, in dali iz stekla narediti prozorno krsto, da se je Sneguljčica videla od vseh strani. Na krsto so z zlatimi črkami napisali njeno ime in tudi to, da je bila kraljična. Potem so postavili krsto vrh gore, eden od palčkov pa je vedno ostal pri njej in jo stražil. Tudi živali so prišle in objokovale Sneguljčico. Najprej sova, potem krokar in nazadnje golobček. Tako je Sneguljčica dolgo, dolgo ležala v krsti in ni strohnela, temveč je bila videti, kakor da spi, še vedno vsa bela kot sneg, rdeča kot kri in črnolasa kot ebenovina. Pa se je zgodilo, da se je v gozdu izgubil kraljevič. Zašel je k hišici 7 palčkov in tam prenočil. Videl je krsto na gori in prelepo Sneguljčico, ki je ležala v njej, in prebral je napis z zlatimi črkami. Pa je rekel palčkom: prepustite mi krsto in dam vam karkoli si poželite. Toda palčki so mu odgovorili: ne damo ti je za vse zlato tega sveta. Potem mi jo pa podarite, je prosil kraljevič, kajti brez nje ne morem več živeti. Častil in spoštoval jo bom kot svoje najdražje. Ko je tako govoril, se je dobrim palčkom zasmilil. Dali so mu krsto in kraljevičevi služabniki so jo odnesli na ramah. Pa je naneslo, da so se spotaknili čez grmičevje. In pri tem pretresu je padel strupeni grižljaj Sneguljčici iz grla. Nedolgo zatem je odprla oči. Dvignila je pokrov krste, sedla in bila je živa. O, Bog, kje pa sem? Je zaklicala. Ves vesel ji je kraljevič rekel: pri meni, in ji povedal, kaj vse se je zgodilo. Imam te raje kot vse na svetu, ji je rekel. Pojdi z menoj na grad mojega očeta in postani moja žena. Sneguljčici je bil všeč. Šla je z njim in pripravili so razkošno in sijajno svatbo. Na to svatbo pa so povabili tudi hudobno mačeho. Ko se je oblekla v svoje krasne obleke, je stopila pred ogledalo in vprašala: zrcalce, zrcalce na steni, po svetu poglej in povej, katera najlepša v deželi je tej? In ogledalo je odgovorilo: lepi ste že, gospa kraljica. Toda mlada kraljica še lepša je krasotica. Zdaj je zlobna ženska kriknila hudo kletev in postalo ji je tako tesno, da kar ni vedela, kaj naj reče. Najprej sploh ni marala iti na svatbo, vendar ni imela miru. Morala je videti mlado kraljico. In ko je vstopila in prepoznala Sneguljčico, je odrevenela. Od groze se ni mogla niti ganiti. Toda že so na ognju žareli železni čevlji. S kleščami so jih prijeli in jih postavili prednjo. Morala je obuti rdeče razbeljene čevlje in tako dolgo plesati, da je padla mrtva na tla.